Tega se ne da vnovčiti, ampak zagotovo bojo dobili tudi ta pravega. Čestitamo najprej damam in železnikom, ki so svoji šoli priborile 2000 evrov donacijskih sredstev. €3000 bo šlo v Žalec in ne dvomim, da jih bodo odlično uporabili. In pa seveda Eko Pace 2010, Eko Črvi, ki dobijo 5000 evrov donacijskih sredstev. Bravo! Se pravi, lahko navijamo za 5000 petic. Zaslužili ste jih. Nikar nam še ne pobegnite, kaj ti, Sara, kaj pride zdaj? Zdaj pride najboljši del in sicer fotografiranje. Gremo se po fotkah, da nam bo to ostalo na trajnem spominu. Zmagovalne ekipe.